Torej, slovenska filantropija je danes organizirala zaključno konferenco razvojnega partnerstva Progres, pobude Equal. Dogodek pa je združila z okroglo mizo z naslovom Nočemo delati na črno, v okviru katere smo debatirali o zaposlitvenih možnosti prosilcev za azil in beguncev v Sloveniji. No, torej, mogoče bi ob tem poudaril, da nevladne organizacije ugotavljamo, da je dostop do zaposlitve beguncem in prosilcem za azil v Sloveniji precej otežen. O tem govorijo tudi statistike. Recimo, v mesecu maju je tako bilo zaposlenih v Sloveniji samo 15 beguncev izmed 119. Zakon o azilu pa prosilcem za azil onemogoča dostop do zaposlitve v prvem letu, ko so v azilnem postopku, se pravi, šele po prvem letu lahko nekako potem tudi imajo dostop do dela. Od lanskega leta, ko je ta zakon prišel v veljavo, pa so samo trije prosilci za azil pridobili tudi delovno dovoljenje. Mnogi izmed njih so seveda zaradi tega prisiljeni delati na črno v Sloveniji. Na današnji zaključni konferenci pa razvojnega partnerstva Progres so organizacije, ki so to partnerstvo vključene, predstavile produkte tega partnerstva, ki so priročnik za učenje slovenskega jezika, potem video, pa potem še nekateri rezultati, kot so pač tečaj učenja slovenskega jezika, za katere je bilo smiselno, da se nadaljuje, potem tečaj o zaposlitvenih možnostih v okviru partnerstva, pa se je tudi delala raziskava med delodajalci o možnostih vključitve prosilcev za azil v njihove zaposlovalne scheme.